Lepo pozdravljamo tudi predstavnike medijev, mislim, da imamo v tem trenutku fototermin za slovenske televizije in fotografe. Kar naprej, gospod, kar naprej. Jernej, bi mogoče ti neko solucijo zdaj tega podal, zdaj tle smo različno, tako in ne, ampak... Ušti? Na ten mikrofon je, ne? Če je takšna volja tega zbora, potem je pač odgovor takoj. Zdaj, potem nam pade določa del tega besedila, začasni migranti oziroma vsi, ki ne prosijo za azil, so v prekršku. A razumete? Potem ne moramo niti kvote, nobene kvote. A razumete? Potem bo še več prosilcev za azil, to je sicer res. Se pravi, v redu, to je nekaj politično sporočilo, je ta dokument. In jaz predlagam potem tudi takoj, da se postavi, takoj. Vzpostavljaj oziroma izvaja se Schengen takoj. V redu. Se večinsko strinjamo s to dikcijo, da se vzpostavi takoj, pa da to temo zapremo. Izvaja se pročujemo, izvaja. V redu. Hvala lepa. To temo migrantsko smo izčrpali. Ej, vzele izjavo. Vzele izjavo. Tudi stališče, ki bo šel organe stranke. A to zdaj kot vprašanje ali moram sama povedati? Kako se vprašamo, če vprašamo? Ja, dobro. Torej, imeli ste posvet stranke članov, o čem ste se vse pogovarjali, predvsem me zanima na begunsko krizo. Pogovarjali smo se o aktualnem dogajanju v Sloveniji, potem smo imeli pa tudi tri delovne skupine v zvezi z migrantsko krizo, v zvezi z stanjem v kmetijstvu in pa v zvezi s pozicioniranjem stranke oziroma naše naloge za prihodnost. V zvezi z migrantsko krizo smo obravnavali naše stališče do tega vprašanja. Seveda bomo to stališče še dopolnili s pripombami, ki so jih dali naši člani. Ta skupina je bila zelo intenzivna, veliko je bilo raznih pripomb, predlogov in seveda to želimo potem sprejeti na organih stranke. To je naša pozicija, naše stališče pri reševanju migrantske krize. Lahko kaj več rečete v tem stališču, vse okvirno, kakšno je? Mi smo poudarili, da Nova Slovenija želi humanitarno pristopa do tega problema, kajti veliko naših članov deluje tudi preko Karitasa in drugih organizacij, predvsem želimo zaščititi otroke, vendar hkrati želimo jasno postaviti neko kvoto, kajti Slovenija mora vedeti, kakšno število migrantov, beguncev, vseh je lahko uspešno oskrbi, zanje poskrbi z ekonomskega vidika, z varnostnega vidika in pa tudi ne nazadnje glede naše finančne situacije. Tako da to moramo doreči. Mi pogrešamo, da nas predsednik vlade ni sklical na to tematiko, ki je izredno aktualna in pereča. In zato bomo ta naša stališča, ki smo jih predstavili v tem papirju, seveda potem želeli uveljaviti ali predstaviti tudi v parlamentu oziroma na morebitnih sestankih znotraj parlamentarnih strank. Lahko že kaj rečete o tem, kakšna bi bila ta kvota, recimo številčno? No, ta kvota maksimalno 5000 in s tem mislimo tudi migrante, ki gredo čez Slovenijo, tudi v druge države, tiste prosilce za azil in tudi možnost združevanja. Torej, ocenjujemo, da do 5000 je nekako tista kvota, ki je obvladljiva z ekonomskega, varnostnega vidika, tako da nekako v tem smislu. SDS predlaga poizvedovalni referendum. Kaj pravite na to, kakšno je to stališče Nove Slovenije? Zaenkrat ugotavljamo, da vlada nima jasno začrtanih ciljev, na kakšen način reševati to problematiko. Zato se je pojavil ta predlog SDS-a, ki je po našem mnenju nedodelan. Mi predvsem želimo
ta predlog nekako dodelati in pričakujemo in želimo, da bi predsednik vlade sklical vse parlamentarne stranke, da bi najprej na političnem nivoju se odločili o prihodnji politiki glede te migrantske krize. Ljudje od nas pričakujejo, da politika rešuje te probleme in je težko kar razpisati posvetovalni referendum, ker imamo tudi slabe izkušnje v Sloveniji s tem, ne nazadnje smo se odločali o zaprtju trgovin in tega nismo upoštevali, tudi kakšen drug referendum. Torej, prvi vrsti mora politika ta problem, te dileme razrešiti in ne proti ljudem ali pa mimo ljudi. Kajti prav tukaj se je pokazalo, da vlada ni dovolj komunicirala z lokalnimi skupnostmi, z ljudmi, zato so se uprli. Ne moremo mimo ali proti ljudem odpreti nekega velikega centra, namestiti tam več tisoč ljudi, ne da bi to prizadelo lokalno skupnost. Zato je potrebno jasno povedati, do katerega števila, kako bomo to naredili, in pa seveda tudi izvajati Schengen. No, zelo so nekateri razpravljavci tudi podarjali zdravstveni vidik. Vemo, ko prihaja taka množica ljudi, da tukaj so slabi higienski pogoji, mislim, prihajajo z različnih koncev, lahko prinašajo tudi različne viruse in ni vse eno, kako potem za te ljudi poskrbimo. Kolikor jih nekam namestimo, še posebej, če imajo stik z našim prebivalstvom, potem je potrebno, da so tudi zdravstveno pregledani, da so tudi, da je z tega vidika naše prebivalstvo varno. Torej, vaša stranka ni naklonjena referendumu? Nismo sprejeli dokončnega stališča, pravimo pa, da predlog ni dodelan in da najprej ljudje pričakujejo, da politika rešuje ta problem. Ukolikor pač do tega ne bi prišlo, potem je treba ta predlog dodelati in sprejeti neko stališče. Vas lahko vprašam še, govorili ste tudi o pozicioniranju stranke v prihodnosti, kaj ste pa na to temo rekli? No, pregledali smo vse ankete, mi redno spremljamo torej vse ankete, računamo podprečje, računamo, koliko mandatov bi dosegli v nekem obdobju, delamo tudi interne ankete, v katero smer mora iti naša politika, koliko so naši člani zadovoljni z našimi razpravami, z našimi stališči in na podlagi tega tudi začrtamo našo pot naprej. No, predstavili smo tudi, s katerimi tematikami se bomo v prihodnosti bolj intenzivno ukvarjali, s kmetijstvom, torej tudi s to problemi migrantske krize zagotovo. Potem imamo zdravstveno reformo, nadaljevanje akcij v zvezi z našo zdravstveno reformo. Potem letos, prvi polovici leta, bomo tudi obeležili 25-letnico samostojne države, tako da bomo imeli vrsto prireditev dogodkov tudi na to tematiko. Govorili smo tudi o našem odnosu do drugih strank, tudi na desnem političnem polju, na možnost ustanavljanja novih strank, kaj to pomeni za Novo Slovenijo, in smo sklenili, da mi bomo svoj program izvajali naprej, ga še dodelali in pa iskali rešitve za Slovenijo. Zato je ta posvet bil tudi zelo bogat. V teh skupinah smo dobili tudi zelo dobre predloge oziroma tudi možnosti rešitev, ki jih bomo v naslednji polovici leta skušali uveljaviti preko naših zakonodajnih predlogov. Kako pa gledate na to pobude, ki prihajajo iz SDS-a za povezovanje strank na desnem polu, sedanjih obstoječih in morebitnih novih nastalih? V Novi Sloveniji se vedno zavzemamo za sodelovanje pri tistih točkah, ki so skladne z našim programom. Seveda pri tem pričakujemo partnerski odnos. Vedno smo pripravljeni sodelovati s strankami iz katerega koli političnega pola pri točkah, kjer imamo nekaj skupnega ali so skupni cilji, skupne podlage, ne za vsako ceno. Dejstvo pa je, da ta vladna politika, trenutna vladna politika se preveč ukvarja s kadrovanji
v državnih podjetjih, bankah premalo rešuje probleme in zato je Slovenija nujno potrebuje drugačno, boljšo politiko, ki bo spodbujala gospodarstvo za nova delovna mesta, kar nam manjka, ki bo odpravljala administrativne ovire, danes smo govorili o davčnih blagajnah, ker prihaja do mnogih nesmislov, še posebej pri dopolnilnih dejavnostih na kmetijstvo, ker nujno potrebujemo zdravstveno reformo in jasno migrantsko politiko. Pa pričakujete kakšne direktno izredne dogodke oziroma izredne ste pripravljali na izredne volitve? Vsaka stranka mora biti vedno pripravljena na volitve, tako da naslednji dan po volitvah se začne delo za nove volitve. Mi ves čas delamo, kolikor je v naših močih, mislim, da smo aktivna stranka, tako da vedno iščemo rešitve, pripravljamo se seveda in tudi s tem namenom imamo redne posvete z našimi člani, z našimi predsedniki občinskih regijskih odborov, tako da imajo jasna navodila, jasna stališča stranke, ki jih skupaj oblikujemo. Imamo tudi novo mobilno aplikacijo za mobilne telefone, ki je zelo uporabna, vam priporočam, da jo tudi uporabljate, če potrebujete kakšne obvestila zvezi z Novo Slovenijo. Tako da smo ves čas aktivni in se ves čas pripravljamo na volitve. Kaj pa volitve znotraj vaše stranke? Po nekaterih informacijah naj bi razmišljal o kandidaturi za predsednika na naslednjem kongresu tudi Aleš Hojs. Kako gledate na to? No, Aleš Hojs je enkrat že kandidiral, vemo, da ni dobil velike podpore. Predvidevam, da če bi kandidiral ponovno, da sploh ne bi dobil nobene podpore, pač vsak pa ima pravico kandidirati, se pomiriti in kolikor dobi veliko podporo in tisti, ki jo ima znotraj stranke veliko podporo, tisti naj bo predsednik stranke. Hvala. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Ja. Oči svet je tudi. Ante, pusti še moj reflektor. Hvala. Enako. Hvala vam. Hvala vam. Srečno vidimo. Opa.